Naj vam predstavimo rezultate projekta nacionalne sheme mobilnosti. Naš cilj je bil razviti celoten program mobilnosti, vseh vsebinskih podlag programa Program na mobilnost, vzpostaviti partnerstvo z morebitnimi gostujočimi organizacijami, program nato izvesti in vključenim udeležencem po vključitvi tudi dodatno pomagati pri vključevanju na trg dela. Naš začetni cilj je bil tako poslati na delovno-učno mobilnost 230 mladih, ki ob vključitvi niso bili zaposleni, se niso izobraževali ali usposabljali. Sodelavci smo se vrgli v delo in pripravili program priprav, uredili mentorske standarde, spremljali udeležence na mobilnosti in prav tako pripravili program po mobilnosti. Vzpostavili smo partnerske vezi s 3 transnacionalnimi partnerji iz Nemčije. V prvem letu smo sodelovali z organizacijami iz Stuttgarta in Göttingena, zatem pa smo skupine pošiljali v mesti Göttingen in Marburg. V času celotnega programa od leta 2017 do oktobra 2022 smo izvedli kar 11 mobilnosti, v katere smo vključili 189 mladih oseb. Če pogledamo nekaj karakteristik vključenih, je bilo med udeleženci programa 1/3 moških in 2/3 žensk. Pri starosti pa glede na to, da so se lahko vključile starostne skupine med 18 in 35 letom, je bila povprečna starost udeležencev 28,15 let. Pri tem, da je bila povprečna starost žensk 28,67 let, moški pa so bili v povprečju malo mlajši in je bila povprečna starost 27,12 let. Pri pogledu na doseženo stopnjo izobrazbe udeležencev je bila okoli tretjina takšnih 7. stopnjo izobrazbe oziroma drugo bolonjsko stopnjo, dodana tretjina pa je imela 6. stopnjo izobrazbe oziroma prvo bolonjsko stopnjo. Zadnjo tretjino pa so predstavljali udeleženci, ki so imeli 5., 4. ali 2. stopnjo izobrazbe. Ob pogledu na področje poklica, kamor spada njihova izobrazba, pa lahko vidimo, da so udeleženci prihajali iz vseh poklicnih skupin. Tako smo tekom programa skupaj z gostujočo organizacijo za naše udeležence iskali primerne delodajalce za delovno-učno izkušnjo na vseh področjih. Ob pogledu na vključene udeležence je bilo razmerje med kratkotrajno in dolgotrajno brezposelnimi osebami skoraj izenačeno. Tako je bilo 92 udeležencev brezposelnih manj kot 1 leto, 97 pa več kot 1 leto. Naši udeleženci pa so bili raznoliki tudi glede svojih predhodnih delovnih izkušenj. Medtem ko je bila četrtina takšnih z več kot 1 letom delovnih izkušenj, četrtina pa jih je pripadala takšnim, ki so imeli manj kot 1 leto izkušenj. V program pa smo sprejeli kar 100 mladih, ki niso imeli nikakršnih predhodnih uradnih delovnih izkušenj. Vključenost mladih po regijah prav tako nakazuje na to, da so udeleženci prihajali iz vseh koncev Slovenije. Največ udeležencev je izhajalo iz osrednje slovenske regije in so predstavljali 1/3 vseh vključenih. Vendar pa so to tudi osebne zgodbe. Kaj je mobilnost prinesla našim udeležencem? Izkušnja je čudovita. Spomnim se dni, ko sem se prijavila, v bistvu prvi trenutek, ko sem bila navdušena, da obstaja takšna možnost, kjer imaš vso pomoč, vse bergle, na katere se lahko opreš, ne rabiš iti sam, vsi ti pomagajo, ni razloga, zakaj ne bi šel. Začeli smo s pripravo na to mobilnostjo, ki je trajala 2 meseca in všeč mi je, ker ne gre samo za neke vrste neko čakanje, ampak v bistvu že zdaj se lahko ekipa, udeleženci med seboj spoznavamo, sodelujemo in, zvišujemo vsak teden to napetost, do potem končnega odhoda. Izkušnje v tujini, življenje v tujini me je definitivno spremenilo na tak način, da sedaj vem, da to zmorem. Prej me je bilo tega strah, kako bom reagirala, bom imela dovolj podpore, bom imela dovolj vztrajnosti. Rekli so nam, da bomo 6 mesecev, 2 meseca v Sloveniji, 2 meseca v tujini, 2 meseca spet v Sloveniji. Sicer si nas je večina pričakovala, da bomo čudežno stali v Nemčiji, ampak smo še bolj čudežno si nazaj prišli. Ampak ja, drugače pa je izpolnilo svoje pričakovanja. Zelo dobra izkušnja, zato je priprla človek. Ker tudi dobro spoznaš nove ljudi, spoznaš neko novo državo, novo okolje, vidiš, da ni povsod tako kot v Sloveniji, ampak
lahko pač tudi veliko boljše. In pa to je tudi nek izziv, recimo, za udeleženca. Mi prihajamo iz vseh koncev Slovenije, zelo pisana družba, različne stroke, tako da marsikateri pogovor je bil super in marsikaj novega se naučiš od drugih ljudi, tudi naših. Moje znanje nemščine se je zelo izboljšalo v jeziku, pač sicer sem znal že tudi v Sloveniji kar dobro, no. V Nemčiji pa res se mi zdi, da sem hitro napredoval. Zdaj mi je malo strah, ker že 2 meseca spet ne uporabljam tega jezika, ne. Ampak ja, zdi se mi, da začetek je težak, tako kot pri vsakem jeziku, ne, potem pa, ko znaš vedno več, je pa tako kot nek plaz se začne valiti, vedno hitreje se učiš, zato ker recimo, če na začetku ne razumeš, mogoče razumeš ful malo stavka ali nič, se težko učiš, ne, pa ko razumeš 80 ali pa 90% stavka, pa lahko iz tiste stvari, ki ne razumeš, iz konteksta razumeš in se tako zelo hitro naučiš, no. Tudi se naučiš nove stvari, recimo izboljšaš znanje jezika, tudi nekaj na delu, dobiš nekaj izkušnje, ker imaš mentorja na delu, ki tudi nekaj dodatnih znanja ti prenese na to v vsakem primeru. Mislim, je res super, no. Itak še dobiš denar, no, tako da. Pri meni, moje neko mnenje je, da človek živi od izkušenj. Ko več izkušenj imaš, ti je življenje bolj popolno, ne. Mislim, Nemčija je bila ena izkušnja, pa neka druga država je bila druga izkušnja, pa nove ljudi, nove stvari, nove kulture spoznaš, to je, mislim, neprocenljivo, ne. Pač vidiš, da lahko zdržiš, da lahko greš v življenje, pa nekako se poteka, saj se ti kaj zgodi čudnega, ampak meni se je recimo denarnica zgubila in sem mogel vse to rešiti, da sem sploh domov prišel, ampak vse je neka izkušnja, ti pomaga. Lahko si full down, pa joj, ne gre nič, pa joj. Lahko rečeš, to je pa izziv nov, pa kako bom zdaj to, pa gre, no. Pa vidiš, da gre, pa je bolj lažje tudi v Sloveniji. Lahko rečeš, sem bil tle, sem preživel. Če sem tam bom, zakaj ne bi pri vas recimo, lahko rečeš, da ja, sem tako naredil. Super, ja. Nemščina je sedaj na aktivni ravni, tako da glede tega sem zadovoljen. Sem pa verjel, no, da se mi bo to hitro obrestovalo, da bom lahko presekal ta gap, bom rekel, ki mi je še manjkal do nove priložnosti v Sloveniji in sem vesel, da se mi je zdajle zelo kmalu potem, že med poletjem obrestovalo, dobiti novo priložnost. V Nemčijo sem šel zaradi tega, ker nimam nobenih izkušenj, ne, na mojem področju, kar je bila hotelska recepcija. Jaz nisem študiral glih za recepcijo, ampak od nule človek mora začeti, ne. Tako da brez izkušenj sem šel gor in vse izkušnje, kar se tiče recepcije, sem pridobil, se pravi, več kar sem pričakoval, sem pridobil gor na tej recepciji, ki sem delal, tako da jaz sem prezadovoljen. Poleg tega, da naši udeleženci pridobijo delovne izkušnje in znanje tujega jezika, se mi zdi najbolj pomembno, največja dodana vrednost našega programa ta, da pridobijo na samozavesti.